Dejstvo je da smo prvi polučas igrali borbeno, srčno, kada je najbitno pametno. Drugi polučas smo otprli zlomedlo, ob tem popolnoma isključili možgane, vse tri igravci, kar je rezultiralo serijo Krke, najprej 10-0, potem še več. V tem momentu je bila tekma izgubljena. Na koncu smo izgubili z neko zmanj razliko, kar je na zadnje tudi vse eno. Dejstvo je, da je ta Krka veliko, veliko premočna za nas in da jednostavno, če hočemo z njimi igrati na kovedno, moramo, kako sem že prej tako povedal, zanašati skok, uporabljati možgane, da pametno napadu, zadevati nore šute in potem lahko pričakujemo neko značno tekmo. Danes tega ni bilo v drugem polčasu in zdi se mi, da smo prej lahko izgubili. Sedaj nekako početka pravega ni, čakate vas dve zaporedni gostovanji, težki gostovanji, najprej najbolj tisti tradicionalno v Laškem pri Zlato rogu. Laško je še vedno favorit, sploh primerjali z nami, mogoče zdaj imajo manj igralcev imenovanje rotaciji, še vedno več kot mi. Mi se bomo potrudili, igrali po najboljših močeh, jasno je, da je Krka boljša od Laškega. To nekaj merilo, mislim, da se lahko nekako približno na koredno zapostavimo. In še spet omenil pač borbeno skok in uporabo možganov. Če vse to povežemo, potem mislim, da se lahko zelo, zelo dobro upremo in ob nekem zelo dobrem 40-km dnevu mogoče tudi presenetimo.